Tako nemočno se v 5 minutah konča rob, ko je 50 metrov od banke policijska postaja, še bližje pa prisebni očividec, ki jo pokliče. Poslovalnica Nove Ljubljanske banke v Izoli. Zjutraj tarča 2 zamaskiranih in oboroženih Italijanov. Roparja sta očitno imela dobro preštudiran plan. Nekaj minut pred 8 sta namreč pri zadnjih vratih presenetila uslužbence, ko so se ravno pripravljali na odprtje banke. Roparja, stara 49 in 59 let, sta v nahrbtnik pobasala nekaj denarja in jo poskušala popihati, ko sta jima načrte prikrižala policista. So gledali in odenkrat so zalaufali dva ta roparja z takšnim pištolom. Zamaskirana so bila, ja, črna. Roparja sta bežala po tej ulici, ki leži vzporedno z banko. Tu je tudi odjeknil strel. Eden od njiju je izvlekel revolver, policist je za njim zakričal, naj odvrže orožje in hkrati tudi izstrelil opozorilni strel. Ta storilec se je v tem momentu ulegel na tla in odložil orožje, policist pa ga je prijel. Drugi ropar pa je bežal proti avtomobilu, ki sta ga imela parkiranega na tem mestu. Drugi policist ga je dohitel, ga izvlekel iz avtomobila in tudi tega prijel. Sreča v nesreči je bila, da je nikdo resno skupil. Sredi najbolj nevarnega dela zasledovalne akcije so se na poti v šolo namreč znašli 4 srednješolci. Fermati. Naenkrat smo slišali streljanje in pol smo se ustrašili. Stisnili smo se ob zid, vsi 4. Ropar je nato s pištolo z dušilcem šel mimo nas. Skoraj nas je dotaknil. Policija je roparja pridržala. V naslednjih urah bosta morala k preiskovalnemu sodniku. To je drugi bančni rop na obali, v katerem so bili storilci italijanski državljani. Dvojica roparjev iz Bergama bo za rop Lucijske banke pred 4 leti in poskus umora policista sedela 6 in 13 let.